Ajde spavat. Tako je Urška Čepin v srbskem Big Brotherju z masažo prostate pokazala, da smo Slovenci odprt, prožen in ustrežljiv narod. Po njenem uspehu je Zmago Jelinčič Plemeniti že napovedal novo akcijo za promocijo Slovenije, Nategnil bom Balkan, znotraj katere bo v 24 urah zadovoljil 24 pripadnic vsake narodnosti bivše Jugoslavije. Po drugi največji finančni polomiji rimsko-katoliške cerkve je kardinal dr. Franc Rode pozval vernike, da vsak po svojih najboljših močeh prispeva k rešitvi. Sam je doniral svojo zbirko Čerutjevih oblačil dobrodelni dražbi in bo v znak skromnosti in solidarnosti nosil Zarina oblačila vsaj en teden, medtem ko čaka na novo kolekcijo oblačil Čeruti. Prejšnji teden je kot strela z jasnega mama premijeja Boruta Pahorja izjavila, da bi bilo bolje, če bi njen Borut prepustil mesto nekomu bolj sposobnemu. Za strokovno mnenje bomo poprašali premijejevega osebnega psihiatra, profesor doktorja Baričkoviča. Profesor doktor Baričkovič, pozdravljeni v našem studiju. Ali ni moralno sporno, da izdajate razmerje zdravnik-bolnik? Samo ena beseda, sinica. Aha, kaj nam torej materina izjava razkriva? Borut se je kot majhen otročič zelo rad oblačil v mamina oblačila, tako kot mi vsi. Jaz ne. Tako se samo reče. Potem pa so mu v pozni adolescenci pozornost prevzele očetove kravate, kar mu je mati zelo zamerila. Gre za simbol falusa? Absolutno. Za mnenje bomo povprašali še gospo mamo, ali je to res? Absolutno. Hvala lepa. Se vam je že kdaj zgodilo, da ste samo v kopanem plašču sosedo poprosili za par jajc, dobili pa ste samo prepoved približevanja na 150 metrov? Ministru Svetliku se je zgodilo prav to, zato je predlagal ukinitev sosedske pomoči. Za komentar smo povprašali ministra Svetlika, ta pa je dejal: Žena moja, na odnobenga. To so bile novice z Riti, hvala za pozornost, sledi pa še vreme z Janezom Trontljem. Janez? Hvala, Svit. Temperatura vode v Šmarjeških Toplicah je danes presegla 36 stopinj Celzija. Kakšno naključje? 36 je tudi število torbic znamke Louis Vuitton, ki jih ima v lasti Simona Dimic. Boo!